Penine so vedno bolj priljubljene, pa ne le v času novoletnih praznovanj, ko so nepogrešljive, pravijo belokranjski pridelovalci penin, ki so svoja peneča vina ponudili v pokušino na tradicionalnem decembrskem večeru penin v Črnomaljski kleti. Mi recimo novembra pa decembra polletnika prodamo, pol pa še ostalih 10 mesecev, tako da se tudi med letom penine kar dobro prodaje. Čar penine je v mehurčkih, ne, v teh vijačnicah, od teh obročkih, venčkih, ki se zbirajo okrog kozarčka. Ne? Pomembno pa je, da penino pravilno postrežemo. Ohlajena naj bo med 5 in 8 stopinj Celzija. Ponudimo pa jo v visokih, ozkih in pecljatih kozarcih s tankimi stenami, da so mehurčki čim tanjši in čim dlje časa potujejo k višku. Tudi kvalitetna penina včasih v nepravilnem kozarčku nima lepih mehurčkov. Teh pomanj tudi, če bo kozarec, z katerega točimo penino, moker, dodaja Simonič, največji belokranjski pridelovalec penečih vin. Pomembno pa je vedeti, da steklenice ne odpiramo s pokom in škropljenjem na okrog in da penino točimo počasi, po steni kozarca, da se ne peni preveč. Bonton pa narekuje, da s kozarcem s penino ne trkamo. Če smo v eni družbi, ki se ne poznamo v kakem poslovnem dogodku, ne, načeloma se samo nakaže s kozarcem, se ne trka. Ne. Če smo pa v družbi, ki smo sami domači, ki smo prijatelji, ki se imamo fajn, ne, pa tudi trkanje s penino ni nič narobe. Sicer pa se kar nekaj belokranjskih vinarjev lahko pohvali z odlično penino, ki pa je ni tako lahko pridelati. Ni tako pa še enostavno, moraš imeti opremo, posebej še znanje za to. In očitno ga vinarji premorejo, saj slovenska peneča vina v svetovnem merilu kotirajo izjemno visoko po kakovosti, hkrati pa dokaj nizko po ceni.